Gracias. Bun zicel. S tem, da vam lahko povem, da odločbe o postojniči nismo dobili, tako da, da se bo odgovarjal hipotetično. Ne. Spoštovane novinarke, spoštovani novinarji, uredniki, urednice in ostali sodelavci. Lepo vas pozdravljam v imenu Lekarne Ljubljana in se zahvaljujem, da ste se udeležili današnjega srečanja, namen katerega je, da predstavimo ključne projekte v preteklem letu, na katere smo tudi ponosni, in pa načrte za leto 2014. Kasneje bo seveda tudi čas za vaše vprašanja. Tukaj smo danes celotno ekipo, vodstveno ekipo Lekarne Ljubljana, pa jo bom kar najprej predstavila, torej direktor Lekarne Ljubljana, dr. Marjan Sedej, namestnik direktorja, magister Matej Linke, magistra Mateja Praprotnik, strokovna vodja, potem pa so tukaj še pomočnice direktorja za posamezna področja, in sicer Spomenka Sloganovič za področje kadrov, potem Janja Kadunc Mezek za področje pravnih in splošnih zadev, Ksenija Montani za področje informacijske tehnologije, Janja Fink za področje financ, računovodstva in kontrolinga. Z nami pa je tudi direktorica LL Grosista, magistra Andreja Leskovec. Jaz pa sem odgovorna za marketing in za odnose z javnostmi. Tako da, kar predajam besedo direktorju, dr. Marjanu Sedeju, da prične s predstavitvijo. Hvala lepa. Ja, spoštovane dame in cenjeni gospodje, prisrčno pozdravljeni, dragi prijatelji, v našem ponovoletnem srečanju. Želeli bi si skupaj z vami, da bi to ponovoletno srečanje postalo tradicionalno, kjer bi izmenjali svoje poglede, izkušnje in skupaj so oblikovali pot v naslednjem letu. Moram reči, da sem izredno hvaležen za ta vaš obisk in se vam za ta obisk in za naše prijazno povabilo res iskreno zahvaljujem, ker bi želeli na današnjem srečanju osvetliti kar nekaj vprašanj, ki jih morda v času različnih namišljenih ali dejanskih afer zelo težko sproduciramo. Če bi želel govoriti o tem, kaj je ključno v letu 2013, potem je po moji oceni izstopajo vsaj štiri dejavniki oziroma štiri stvari, ki so na nek način sooblikovale rezultat, poslovanje in pa seveda tudi ugled Lekarne Ljubljana v letu 2013. Prvi tak dejavnik in prva stvar, ki je na nek način zaznamovala poslovanje Lekarne Ljubljana v letu 2013, je bilo v začetku leta, skoraj leto nazaj, zaprtje LL Grosista z odločbo Agencije za zdravila. Danes, toliko bolj kot takrat, z pozitivne zgodovinske distance ugotavljamo, da je bila ta odločba popolnoma deklasirana, da je bilo to popolnoma neprofesionalno dejanje državnih organov in da nam je to dalo tudi ustrezne orodje za pritožbe in tudi relativno hitro rešitev tega zaprtja, ki pa je ne nazadnje prineslo v Lekarno Ljubljana na prvič izgubo določenih finančnih in materialnih sredstev, še bolj pomembno kot to, pa zopet ponovno odpiranje vprašanje o smiselnosti, racionalnosti in pa seveda legitimnosti in legalnosti organiziranosti Grosista kot veledrogerije. Drugi dejavnik, ki je prav tako zaznamoval leto 2014, je zamenjava direktorja Lekarne Ljubljana.
Pa to ni glavna stvar. Glavna stvar se mi zdi to, da smo v tem času praktično prevetrili celotno vodstveno ekipo, tako da so prišli v našo sredino tudi moj namestnik gospod Matej za komercialno zadevo in pa direktorica za marketing in za PR gospa Tjaša. Skupaj z preostalo ekipo smo na nek način oživotvorili novo delovno in pa zagnano starejšo in mlajšo populacijo vodstvene ekipe. Tretja zadeva, kar se mi zdi tudi posebej za poudariti, po moje oceni, je to, da smo uspeli spostaviti nek korektni odnos z mediji in smo pravzaprav od prihoda, mojega prihoda iz v aprilu mesecu, zginili iz več ali manj iz prvih strani takih ali drugačnih medijev in da se pravzaprav do odprtja lekarne Postojna nismo pospešeno pojavljali na medijskih straneh, zlasti ne na Črni kroniki ali pa na prvih straneh, kjer so praktično velike in najnovejše informacije. No in četrta zadeva, kar se mi zdi še posebej pomembna in kar bo tudi verjetno predmet vaših vprašanj, pa je bila odprtje lekarne Postojna. Lekarne, ki je pravzaprav danes z odločbo tržnega inšpektorata zaprta za opravljanje lekarniške dejavnosti, ni pa zaprta za ostalo prodajo trgovskega blaga. Veliko stvari je bilo še v letu 2013 narejeno, vendar se mi zdi, da so ti dejavniki bili ključni pri na nek način delu, razmišljanju in vodenju tega javnega zavoda. O številkah tistih, o katerih se lahko danes govori, pa bo povedal moj kolega. Drugače pa, če računamo v končni fazi, glede na razmere v slovenski ekonomiji, v slovenski družbi kot taki, lahko z gotovostjo ocenujemo, da je bilo poslovanje lekarne Ljubljane uspešno v letu 2013, da so bili praktično plani, načrti in pogledi uresničeni in da imamo pravzaprav neko stabilno podlago za to, da smelo gledamo tudi v leto 2014. Nekaj bi posebej povedali o rezultatih v 2013 in sicer leto smo zaključili s 44 lekarniškimi enotami. Oceno prodaje za lansko leto ocenujemo na 108 milijonov evrov in pa obdelali smo nekaj manj kot 2,8 milijonov receptov oziroma naše magistre v teh enotah. Zaposlenih imamo 309 v sami skupini Lekarne Ljubljana in če pogledamo malo strukturo prodaje, ne, iz deleža prodaje iz receptov ustvarimo nekaj malo manj kot 80%, ostalo je iz ostalega blaga, ki ga imamo v Lekarni Ljubljana. Če pogledamo sam promet v 2013, smo z njim zadovoljni. Končali, kot sem rekel, se nekje na 108 milijonih prometa, kar je glede na razmere na trgu dober rezultat. Padec, ki se je zgodil malo več kot dobra 2% napram letu 2012, lahko pripišemo predvsem dvem faktorjem. Prvi faktor je nižanje cen zdravil, ki se je, občutno so se nižale nekatere skupine zdravil v tem letu in pa seveda tudi manjša kupna moč, kar je vplivala predvsem na ta ostali del prometa v Lekarni Ljubljana. Ključni še podatek, če daš lahko naprej, je samo, ker večji del našega prometa predstavljajo zdravila na recept, je to, da pada tudi vrednost točke in je dosegla v lanskem letu najnižjo vrednost. Ustavila se je na 2,79 evra. To je kar 3% manj kot leto prej in pa 8,8% manj kot leta 2011. In to tudi vpliva na naš sam rezultat v tem letu. Ključni podatki za leto 2013 še glede zaposlenih. Imamo približno 60% zaposlenih je z univerzitetno izobrazno. Strokovnosti dajemo velik poudarek v Lekarni Ljubljana, zaradi tega, ker mislimo, da je to naša največja konkurenčna prednost in z prijaznostjo in pa strokovnostjo v Lekarni Ljubljana nas pohvalijo tudi stranke in se zaradi tega vračajo k nam. Moški smo v manjšini, kakor v
v farmaciji je to znano, nas je samo v našem kolektivu 8%. Imamo pa strukturno gledano, če pogledamo, več kot polovica v tej najbolj produktivni dobi od 31 do 50 let, ostala polovica zaposlenih pa je nekako nekomerno razporejena med mlajše kolege, ki se nam pridružujejo oziroma so tukaj z nami nekaj let in pa starejšimi kolegicami in kolegi, ki so tudi tukaj zelo dobri mentori za uvajanje vnaprej. Dosežki v letu 2013 glede zaposlenih bi lahko rekli, da za odpiranje novih enot smo povečali nekaj število zaposlenov in tudi edino povečanje glede zaposlenih, ki smo ga beležili v 2013, je ravno zaradi tega, ker smo odprli nekaj novih enot in tem nekaj več kasneje bo povedal direktor. Drugače pa smo veliko vlagali v razvoj kadrov, saj smo vsem tako z magistrom zagotovili vsaj 15 dni izobraževanja, ostalim zaposlenim pa 10 dni izobraževanja. Vlagali smo tudi druga znanja in napotili nekatere sodelavce tudi na izobraževanje oziroma specializacije in pa organizirali tudi tečaj slovenskega znakovnega jezika, ki se je ravno končal v tem tednu in z podelitvijo certifikatov. Imamo zelo visoko korporativno kulturo z minimalno fluktuacijo in pa tudi priložnosti dajemo mladim, predvsem v sodelovanju tukaj s Fakulteto za farmacijo, kjer redno vsako leto izobraževujemo in sprejmemo na prakso mlade farmacevte. Na to obvezno prakso leto smo jih imeli 31 in pa tudi 16 dijakov srednje farmacevtske šole. Če gledamo z vidika naložbene dejavnosti Lekarne Ljubljana, potem smo v lanskem letu odprli 3 nove poslovalnice, kar pomeni, da smo zaključili leto 2013 z 44 lekarniškimi enotami. Če pogledate Lekarno Lukovica, Postojna in pa Podpeč, nas je ta zadeva investicijsko koštala približno 400 jurjev. Če pogledamo Lekarno Škofljica, popolnoma novo investicijo pa Lekarno Polje in upoštevajoč še nekaj drugih manjših adaptacijskih in pa vzdrževalnih del, je pa ta investicija bila 800 tisoč, tako da je samo na novih gradnjah je bila vložek Lekarne Ljubljana približno 1 200 000. In če pogledamo tisto, kar ste brali v zadnjem tednu lanskega leta z nakupom komenskega stavbe, poslovne stavbe Lekarne Ljubljana ter pa 3 lekarn, ki so bili v lasti Mola, ne, je bila in upoštevajoč, da smo kupili tudi lekarno, ki smo imeli v najemu pri Bežigrajskem dvoru od Salusa, potem je bila celotna investicijski zagon ali pa če hočete potrošnja v letu 2013 na nivoju Lekarne Ljubljana približno 8 milijonov. Financirala se je ta zadeva izključno iz lastnih virov, tako iz zatečenih rezultatov iz preteklih let, tekočega poslovanja in pa seveda velikega dela amortizacije. Naša amortizacijski potencial je približno dober 1 200 000 evrov, kar po drugi strani pomeni dodaten vir za adaptacijo in razvoj naše maloprodajne mreže. Nekaj smo vložili tudi v posodobljeno informacijsko opremo približno 100 tisoč evrov, drugih takih investicij večjih pa ni bilo. Tako da bila je investicijska zaloga je bil kar velik glede na obseg poslov, ne na zadnje, to pomeni približno 10% več enot, kot je bilo v letu 2012. Ne upoštevamo v ta znesek, pa ne upoštevamo vrednost obratnega kapitala za financiranje zalog v teh novih enotah, kajti če se štejemo povprečno zalogo v teh lekarniških enotah, je tukaj vezanega denarja približno 1 000 000 evrov. Kar se tiče drugih dosežkov, na katerega sem kot direktor, pa morda tudi naši sodelavci zelo ponosni. Mi smo v letu 2014 dobili nekaj priznanj oziroma certifikatov, o katerih kaj bistvenega pisanega v medijih ni bilo. Je pa prav, da danes pogledamo nazaj z neko kritično distanco in ugotavljamo sledeče. Dobili smo priznanje kot družini prijazno podjetje.
kar pomeni za nas velika obveza, glede na to, da računamo, če računate, kakšen je kadrovski potencial število deklet in žena, ki so specifične zaposlene z vidika svojih materinskih obveznosti. Kar se še posebej pomembno, nam je uspelo praktično v 8 mesecih pridobiti certifikat ISO 9001. Ta certifikat, oziroma certificiranje, v letu 2014, prav v tem trenutku, vršimo preko LL Grosista. Pogovarjamo se pa o tem, da gremo ponovno na višji nivo tega certifikata za farmacevtsko industrijo. Pridobili smo tudi priznanje kot najboljši spletni trgovec, zanesljiv trgovec. No in še nekaj je, vedno smo se tudi letos pojavili v tem dnevnikovem projektu Zlate niti za poslovanje v kategoriji velikih podjetij. Kar nekaj, bi rekel, nekaj stvari, ki po drugi strani pomenijo v poslovanju firme večjo transparentnost, večjo, bom rekel, preglednost, ne, in na drugi strani tudi večjo kakovost in večjo zanesljivost pri poslovanju zavoda z zunanjo in notranjo javnostjo. Kar zadeva skrbi za stranke, je seveda najpomembnejše v Lekarni Ljubljana to, da zagotavljamo strokovno svetovanje v lekarnah in preskrbo zdravili in drugimi izdelki, ki so na voljo v lekarnah. Je pa Lekarna Ljubljana v letu 2009 naredila korak v smeri tudi sodobne trženjske prakse in uvedla program Zvestobe. Ta program Zvestobe so naše stranke dobro sprejele, saj se število aktivnih imetnikov kartice Zvestobe povečuje, tako da smo v letu 2013 imeli skoraj 150 tisoč zvestih strank, se pravi aktivnih uporabnikov kartice Zvestobe. In glede na leto 2012 je bilo to povečanje v višini 6%. Seveda pa ta program Zvestobe služi nam kot orodje, s katerim želimo predvsem delovati preventivno, osveščati ljudi, skrbeti za to, da jih spodbujamo k zdravemu načinu življenja. Tako smo tudi v lanskem letu nadgradili koncept kataloga ugodnosti, v tem smislu, da je več vsebine namenjeno strokovnim člankom, ki jih pripravljajo naši strokovni sodelavci v lekarnah. Izvedli smo 6 strokovnih predavanj za imetnike kartice Zvestobe, ki so vsa zelo dobro obiskana. Potem smo pripravili tudi nadaljevanje programa Opustimo kajenje, ki je tudi brezplačno za imetnike kartice Zvestobe, prav tako kot tudi ostale brezplačne meritve v lekarnah. Kot primer, 2100 meritev ravni sladkorja v krvi je bilo izvedeno minulo leto. Seveda pa naše strokovne nasvete delimo tudi po drugih kanalih, preko spletne strani, preko SMS sporočil in tako naprej. V glavnem, delujemo tudi skupaj z določenimi društvi, smo pripravili neke komarketinške aktivnosti in pač vse to z namenom skrbi tudi za ljudi, za njihovo zdravje in boljše počutje. Tako da pri vseh marketinških aktivnostih zelo tesno sodelujemo z našo strokovno službo in o aktivnostih v službi bo pa še predstavila Mateja. V Lekarni Ljubljana posebno pozornost namenjamo zdravju naših strank. Poleg svetovanja ob izdaji zdravilni recept in pa brez recepta, ter svetovanja posameznikom v samozdravljenju, izvajamo tudi druge storitve, s katerimi želimo prispevati k zadovoljstvu in pa zdravju naših strank. Tako je pomemben del naše dejavnosti ozaveščanje laične javnosti o zdravem načinu življenja, preventivi in odkrivanju bolezni, pravilni in pa razumni rabi zdravil. V lekarnah potekajo programi farmacevtske skrbi za bolnike z nenalezljivimi kroničnimi boleznimi. Tako sta v letu 2013 potekala 2 programa in sicer program farmacevtske skrbi za bolnike s povišanim krvnim tlakom in pa program farmacevtske skrbi za bolnike z diabetesom. V okviru teh programov poteka ozaveščanje o pomembnosti ohranjanja zdravja, ukrepih za preprečevanje nenalezljivih kroničnih bolezni in pa tudi odkrivanje vseh dejavnikov tveganja za razvoj nenalezljivih kroničnih bolezni.
Magistri farmacije svetujejo posameznikom o pravilni uporabi zdravil z namenom doseganja boljših učinkov zdravljenja in pa zmanjševanja neželenih učinkov. S takim svetovanjem želimo spodbuditi pravilno jemanje zdravil, zmanjšati sočasno uporabo večjih zdravil z enakimi učinkovinami in pa preprečiti različne kontraindikacije, predvsem pri pacijentih, ki uporabljajo več zdravil hkrati. Rezultat se izrazi potem v manjšem številu zavrženih zdravil, manjših posledicah nepravilnega zdravljenja in pa posledično tudi v nižjih stroških zdravljenja. V letu 2013 smo v izbranih lekarnah uvedli osebno kartico zdravil. Osebna kartica zdravil je vir podatkov o predpisanih zdravilih. Vsebuje tudi podatke o predpisanem odmerjanju in načinu jemanja posameznih zdravil. Definira tudi namen uporabe zdravila in vsebuje dodatna opozorila, na katera mora biti bolnik ali pa njegov svojec pozoren pri uporabi zdravil. Kartica je namenjena predvsem starejšim bolnikom in pa njihovim svojcem. Namenjena je bolnikom, ki uporabljajo večje število zdravil in pa bolnikom, katerim zdravniki predpisujejo zdravila na obnovljiv recept. V zadnjem času se je izkazala kot pomemben vir informacij za bolnike, njihove svojce, farmacevte v primeru, ko so bolnikom predpisana zdravila iz terapevtskih skupin zdravil. V letu 2014 nameravamo osebno kartico tako ponuditi našim strankam v vseh enotah. Kot je kolegica že prej omenila, v centralni lekarni poteka program odvajanja odkajenja in sicer že tretje leto zapored. Od vseh udeležencev je kar 80 udeležencev prenehalo s kajenjem oziroma je bistveno zmanjšalo število pokajenih cigaret. To je vsekakor dobra spodbuda za nadaljevanje programa tudi v prihodnosti. V naših lekarnah poteka izdaja in pa svetovanje homeopatskih zdravil. Svetovanje izvajajo zato posebej usposobljeni magistri farmacije. V letu 2013 smo razširili izdajo homeopatskih zdravil v 26 lekarn, obenem smo pa tudi razširili naboj homeopatskih zdravil, ki so na voljo za zdravljenje. Posebno skrb namenjamo tudi varovancem v domovih starejših občanov, ki jih oskrbujemo zdravili, zanje organiziramo in pa izvajamo predavanja. V preteklem letu pa smo izvedli izobraževanje tudi za osebe v DSO-jih. Skrb namenjamo tudi našim najmlajšim in zanje organiziramo predavanja v šolah in pa v vrtcih. Glede na projekcijo za leto 2014 ne bomo poskusili doseči, za cilj smo si postavili, da dosežemo vsaj primerljiv rezultat letošnjemu letu, vendar pričakujemo kar nekaj sprememb, pričakujemo padec vrednosti zdravil na recept zaradi uvedbe terapevtskih skupin. Že samo del sprememba, ki je nastala 6. januarja za spremembo cen, je to na vrednosti vplivalo saj za dobre 2 milijona vrednosti na celem letnem nivoju, pa napovedane so še uvedbe novih terapevtskih skupin v tem letu. Pričakujemo tudi nadaljne nižanje lekarniške točke, kar bo vplivalo na rezultat in pa rahlo rast števila receptov in izdaje dražjih zdravil, saj se je v zadnjem letu predvsem pokazalo, da bolniki z zelo dragimi zdravili hodijo v naše lekarne, ker jih napotujejo iz drugih lekarn, ker teh zdravil tam na voljo ni. Širimo tudi ponudbo starega blaga in storitev z namenom ponuditi strankam celovito obravnavo in oskrbo in pa trudimo se tudi zagotavljati optimalno zalogo zdravil v lekarnah, tako da ko pacienti pridejo, dobijo zdravila, ki jih imajo predpisana na recept. Kar se tiče leta 2014, je izrazito negativno v smislu neizvestnosti, se rekel, neugodja, pa tudi premalo znanja o tem, kaj se bo pravzaprav dogajalo. Namreč javni zavod Lekarna Ljubljana bo podvržena ali pa je podvržena vsaj 4 zakonom, ki so tako ali drugače v pripravi, v spreminjanju ali v želji po spreminjanju. Tega zdaj, na eni strani je zakon o zdravilih, ne,
ki predpisuje pravzaprav tudi odnos vertikalne povezave veledrogerije in pa maloprodaje. Na drugi strani je v tem trenutku resolucija o razvoju zdravstvene dejavnosti, ki je veljala do 31.12.2013, prenehala veljati, nove pa ni. V tej resoluciji so tiste stara določila, da lahko novo lekarno odpira 400 metrov stare, pa na toliko in toliko tisoč ljudi pride nova lekarna. Te dejavnosti oziroma te meja oziroma teh osnov ni od prvega naprej več. Tretja zadeva, pojavlja se vprašanje novega zakona o zdravstveni dejavnosti v celoti, a ne? In zadnja, ki je na nek način, bom rekel, robni pogoj našega poslovanja oziroma tudi obnašanja, je pa predvidena sprememba oziroma dopolnitev zamenjava zakona o lekarniški dejavnosti. Vsi štirje dokumenti, ki na nek način vplivajo in oblikujejo poslovno pot ali pa če hočete poslovni model Lekarne Ljubljana, so v pripravi ali pa vsaj v željah po pripravi. In če se obstajajo take želje ali take hotenje, je navadno rezultat tega, da se nič ne naredi niti na starem delu, niti na novem delu, kar bomo pravzaprav zdaj veliko prakso očisti svojih lastnih izkušenj pri odpiranju lekarne Postojna. To so robni pogoji, ki bodo vplivali na naše poslovanje v letu 2014. Posebej se mi zdi pomembno poudariti to, da je naša velika želja, da bi v letu 2014 oživotvorili galenski laboratorij kot tisto točko, v kateri se bi srečala vsa naša znanja in vse naše velike želje, potem da združimo v tem našem galenskem laboratoriju posameznike, ki imajo določena znanja, določene ekološke pridelave učinkovin, zdravilnih rastlin ali podobnih kmetijskih izdelkov, ki jih lahko transferiramo v pomožno zdravilo oziroma v to dopolnilo, prehransko dopolnilo. In tukaj imamo dejansko neko izhodno moč kot Lekarne Ljubljana, ki zaposluje praktično 180 diplomiranih farmacevtov in če računate, da so približno včasih diplomiralo na farmacevtski fakulteti med 40 in 50 diplomantov, pomeni, da je Lekarna Ljubljana v tem trenutku ima praktično 4 letnike farmacevtske fakultete. To je ogromno znanje in po moji oceni tudi edina in najpomembnejša kompetitivna prednost pred vsemi ostalimi. In če bi tukaj znali povezati nek projekt novih, dopolnilnih, če hoče tudi slovenskih proizvajalcev, kmetov, ekologov, ranarjev, padarjev, smo mi v stanju za svojim znanjem, da vsako tako zadevo lahko ponovimo, tehnološko opremo, naredimo recepturo in to pomeni tudi finančno zagotovimo neko novo blagovno znamko novega slovenskega dopolnilnega zdravila. Tukaj smo dejansko mehen v pat poziciji, glede na to, da imamo na eni strani projekte pripravljene za novogradno novega galenskega laboratorija, po drugi strani pa v prvem osnutku zakona o lekarniški dejavnosti izrecno prepovedujejo kakršnokoli dejavnost v zvezi z proizvodno pomožnih ali registriranih zdravil posameznim lekarniškim zavodom, kar po moji oceni gre za pritisk lobiranja farmacevtske industrije, ki hoče ta del kolača poskrbeti tudi zase. V vsakem primeru imamo projekte pripravljene, načrte narejene, moramo pa nekaj odreagirati glede na to, da bomo konec leta morali obnavljati GMP standarde, so standardi za pridelavo zdravil v starem objektu, ki bo pa zelo težko že naprej vemo prišel skozi. Se pravi, da bo treba nekega vložka v tem narediti. Druga zadeva, kar je v letu 2014, je seveda tisto, kar bo tudi še kolega dopolnil, ne? Mi bomo šli smelo v širitev lekarniške mreže, kako, na kakšen način, bo verjetno zelo hitro jasno, v vsakem primeru do 3. februarja. Zdaj zadeva je potem lokacijsko opredeljena ali opredeljena tudi z drugačnimi prodajnimi formati. No in še kar je, bom rekel, to pa prinašam jaz kot iz starih delovnih izkušenj, želeli bi dejansko mnogo bolj, kot je sedaj, tudi preko Lekarne Ljubljana povezati in se z domačimi proizvajalci zlasti odkrivati manjše pridelovalce, ki sicer ne pridejo na police,
je kar nekaj število ljudi, ki delajo različne pomožna zdravila, mazila, kapljice, hrano in tako naprej, in ki do zdaj niso našli pot na police Lekarne Ljubljana. No, mi vsaj v tem smislu načrtov za leto 2014 bomo široko odprli vrata za to, da pridemo, da pridejo ti proizvajalci na naše police. In mislim, da je tudi na nek način to neka širša družbena odgovornost javnega zavoda kot takega. Tako da imamo kar nekaj smelih načrtov, nekih želja, katerih bo zdaj še gospod povedal. Tako da jaz mislim, da bomo imeli kar priložnosti, da se že kdaj v takem srečanju pogovoru srečamo. Ja. Samo na kratko, za načrti za leto 2014, ki smo jih tudi potrdili, je, da naprej širimo asortima lastne blagovne znamke, predvsem na področju prehranskih dopolnil in pa da gremo celostno preobrazbo in pa prenovo zunanje podobe tega programa, da ga poenotimo tudi z galenskimi izdelki, ki jih izdeluje naš galenski laboratorij, da bi širili tudi našo mrežo lekarn, tudi v manjše kraje, kjer dostop do zdravil ni tako samoumeven, kot tukaj na primer v Ljubljani, kjer imamo lekarno v bistvu na vsakem koraku. In pa da razvijamo tudi nekaj novih prodajnih formatov, ki bodo predvsem našim uporabnikom dostopni in pa prijazni. In pa kot je že direktor omenil, da naredimo eno dobro zgodbo za domačimi proizvajalci, ki se lahko bi vključili za proizvodno in pa za dobavo surovin za naš galenski laboratorij. Tako, hvala za pozornost. Sedaj pa vas vabim, da postavite vprašanja. Ja? Andreja Rima, finance. Meni se zanima poslovni rezultat tako Lekarne Ljubljana kot tudi LL Grosista. Tako čisti poslovni izid leta 2013. Verjetno veste, da tega rezultata, dokler jih svet zavoda ne obravnava, ne smemo niti dati. Mi lahko govorimo samo o ceni prodaje. V ceni prodaje, je že gospod povedal, imamo približno 108 milijonov ali dobri 2% manj kot v letu 2013. Kar se tiče, 12. Kar se tiče grosista, ne, je rezultat približno v prodajnem smislu slabih 60 milijonov. In kar je približno, Andreja, 20-30% več kot v letu 2012. To so informacije, ki jih lahko danes damo. Moram reči, da poleg tega, ne, da teh rezultatov še ni obravnaval svet zavoda, je potrebno podariti še nekaj, ne, da mi z tem trenutku izračunavamo tudi to tretjo plačno nesorazmerje, ki jih je treba ukalkulirati in izplačati na osnovi Virantovih idej in pa projektov iz preteklega obdobja. In pa, ki pa za nas pomeni, ne, če gledamo realno, med 700 in 800 tisoč dodatnih stroškov, ki bodo seveda tudi temu ustrezno balansirali rezultat Lekarne Ljubljana. Toliko bi jaz povedal o rezultatu. Ne smemo vse. Razumete to zadevo, jaz mislim. Ali biče manjši dobiček? Nimam komentarja. Anja Gorenc, STA. Mene zanima, kaj se bo zgodilo z LL Grosistom, če bo v zakonu ostala ta določba, da se ne smejo lekarne vertikalno povezovati. Zdaj, kolikor je meni poznano, ne, je ta amandma bil včeraj zavrnjen. Tako ja, da... Koalicija se bo usklajevala naprej. Torej, kaj se bo koalicija usklajevala, jaz to ne vem, ker niso niti politiki, mi to ne zanima dost. Ne. Glede na rezultate teh usklajevanj, mi je približno znano, kakšen bo rezultat, ali pa saj mislim, kakšen bo rezultat. Dejstvo je, da moje skromno mišljenje, če hoče slišati to, da na dolgi rok se bo tudi dejavnost lekarniške zgodbe morala, bom rekel, liberalizirati v večji meri, kot je danes organizirana. To, da se predpisuje, kje lahko ustanoviš lekarno ali kako se oskrbuješ kot lekarniška dejavnost, ne, je po moje unikum. Ne. Ker če gledate danes, ne, je še celo v dopolnjenem zakonu o zdravilih bilo določilo, da je mora vsaka lekarna se obvezno oskrbovati preko grosista, preko vele drogerije.
In zdaj, če gledam iz tega vidika, ne, potem se mi zelo skromno postavlja vprašanje, čist kot Slovenca, če hočete, o tem, ne, da je torej dovoljeno po tem amandmaju, da se učinki veledrogerije lahko rezultirajo v privatnih družbah, da se pa te učinki ne smejo reprezentirati v javnih zavodih. Kar se mi zdi, da je skrajno sprevrženo mišljenje, če hočete mi slišati to. Ne? Druga zadeva pa v tem jaz ne morem nabacivati, kaj se bo potem zgodilo. V vsakem primeru imamo mi B, A in C scenarij, vse je pri nas približno narejen in se bomo pol ustrezno odločili, kaj bomo naredili, če bi v tem primeru prišlo do tega. Jaz sicer močno dvomim, da bo, ampak kot veste, za odločbo, ki sem jo dobil za lekarno postojno, me zdaj čist ni nobena stvar več ne preseneča. Kakšni postopki, ABC scenarij? Taki, da in v tem smislu kot modelu, da bomo še vedno lahko izvajali dejavnost en in drugi, tako LL Grosist kot lekarna Ljubljana. To pomeni, da boste prodali LL Grosista? Ne, to nič ne pomeni, to nisem rekel. Podjetna TV, če smo že pa postojni, kako gledati zdaj na to, da je ministrstvo bo še enkrat pristajalo zakonitost ustanavljanja lekarne bo postojni? Jaz mislim, da to sploh ni pristojnosti ministrstva z vidika zakona o lekarniški dejavnosti. Ministrstvo za zdravje. Ministrstvo za zdravje ima samo eno nalogo. To je, da na pobudo javnega zavoda ali koncesionarja, ki odpira novo lekarno, imenuje za odločbo komisijo, ki naredi verifikacijo. Verifikacija je zgolj poglobljen tehnični pregled objekta, ki poleg rednih tehničnih zahtev pregleduje, ali imajo ljudje strokovni izpit, imajo vse pogoje za poslovanje, imamo čiste, nečiste poti, križene in to zadevo, nič drugega. Ne? In v tem primeru ne, je nemogoče, da ministrstvo se postavlja na stališče, da bo zaradi procesa, procesa odpiranja lekarne reševalo vsebino tega problema. Nihče nikjer ne piše o tem, da lekarna Ljubljana ne more postavljati lekarno v Postojni. Nikjer. In najbolj noro je, zopet govorimo o grosistu, ko so se prej pogovarjali s kolegico, je, da na območju, ki ga pokriva nek javni zavod, lahko dela koncesionar, se pravi privatnik, ne more drugi javni zavod. To je incestno dejanje, če mene vprašate. Incestno razmišljanje. In najhujše to, ne, da posamezniki na ministrstvu za zdravje ocenjujejo, da je močna lekarna Ljubljana negativna za zdravstveni sistem v Sloveniji. Noro iz tega vidika, če rečem. Kajti, če hočeš reševati, spreminjati, sooblikovati ali razvijati nek sistem, potem boš ga razvijal zmeraj za zmagovalci, nikoli s poraženci. V tem primeru je popolnoma drugače. Še enkrat trdim. Če bi imela ministrstvo za zdravje ali kdorkoli resne podlage in resne zakonske omejitve, s katerim bi omejili razvoj lekarne Ljubljane v primeru Postojna, bi to že zdavnje naredilo. To, kar so se odločili, je čisto poniglavo izigravanje nas in naših potencialnih uporabnikov naših storitev. Zakaj? Zaradi tega, ker je ta isti ministrstvo potrebovalo 72 dni po njihovih izračunih in po naših, da bo odločilo o imenovanju komisije. Če bi bilo to zahteven proces, verjamem, da se vzame 60 dni. Ampak zato, da imenuješ komisijo iz nabora stotih farmacevtov, ki so tam javno in transparentno postavljeni iz Slovenskega farmacevtskega združenja, potem rabijo to ministrstvo rabi od naše vloge 20. novembra do zdaj, ko imamo obljubljeno, da bomo dobili 3. februarja odločbo, pravijo. Lahko pa dajo, če gledamo iz vidika zakona, samo odločbo, imenujem to in to komisijo, ki mora opraviti verifikacijo to in to. Nič drugega. Žal je tako. Jaz si te zakonodaje nisem zmišljal, smo pa pač naredili tisto, kar mislimo, da je prav. Vedeti morate nekaj za primer Postojne. To bi zelo rad vam razložil, ker nikoli ni dovolj časa, da se razumemo, zakaj pravzaprav gre. Izvorna odgovornost in izvorna pristojnost po zakonu lokalni samoupravi ima lokalna skupnost, v tem primeru občina. Občina Postojna se je obrnila do nas zaradi tega, ker s ponudbo kraških lekarn niso bili zadovoljni. Zdaj jaz nisem bil zdraven.
Jaz tega ne vem, vem samo to, kar sem kupil in kar sem dobil prodano. Mi smo s pogodbo, z občino podpisali pogodbo. Nobenega izsiljevanja ni bilo z ene ali druge strani. Jaz županu nisem puško držal na glavo, da moraš podpisati. In župan ni držal puško na moje glavi, da moram podpisati to pogodbo. In če gledamo iz tega vidika, da je izvorna odgovornost za zdravstveno varstvo, v katero pa še tudi lekarniška dejavnost, je na strani občine, potem resnično sprašujem, javnost in vas, kateri uradnik na zdravstvenem ministru ima, zdravstveno ministrstvo ima to pooblastilo, da ugotavlja ali občina pravilno odreagira ali ne. Kdo ima to priložnost? Dekleta oziroma gospe iz ministrstva za zdravje? Jaz mislim, da ne. Kakšna bo odločba? Ne vem. Odločba je lahko samo ena. Ali sta pa, ali bojo pa napisali, ne damo, ne imenujemo komisije zaradi tega, ker smatramo, da ne delate prav. Jaz bi rad vsaj nekaj, da dobimo roko, ker mi se tudi braniti ne moramo. Mi nimamo nič v rokah, na katerih bi lahko sploh spostavilo svojo pravico. Nič nimamo. In največja tragedija je v tem, da se nam je zaprla lekarno v Postojni tržna inšpekcija, ki pa, če gledate še njegovo spletno stran njihovo, nimajo niti pristojnosti na to, da pregleduje lekarniško dejavnost. Ali zavod, ki spada pod ingerenco zakona o lekarniški dejavnosti, konkretno ministrstvo za zdravje. In da so našli princip, na osnovi katerega so zaprli lekarno Postojna, so rekli, da je to odločba zaradi dela in zaposlovanja lekarne Ljubljane na Črna v Postojni. To je bila odločba in drugi odstavek, odločba, pritožba ne zadrži odločbe. In v obrazložitvi pišejo, da tretji odstavek, mislim tretjega člena, jaz stojim zelo na pamet, pravi, da se smatra zaposlovanje in delo na Črno v primeru, da organizacija opravlja dejavnost, za katero ni registrirana. Mi smo registrirani. Mi imamo celo poslovno enoto Postojno upisano v IPES register. Mi smo čakali 33 dni, ko smo odpirali pomolku organa. Mi smo 20. novembra vložili, 20. decembra je bil 30. dan in 23. decembra smo jih odprli. 33. dan. Za veliko našo ingerenco vložke, prošnje, klici, na katere se niti javili niso, a ne? Zato, da uradniki niso odreagirali. In na odločbi, da je tragedija še večja, ko smo dobili odločbo, mi sploh začasno odredbo na sodišče nismo dali, zakaj ne moramo dati, zakaj, ker ni tožbe. Zakaj ni tožbe proti te odložbi je zaradi tega, ker ne moreš biti tožt, ker se moraš najprej na pritožt na inšpektorat, se pravi na tistega, ki te je zaprl, se moraš zdaj pritožt, ker sploh ni nobenega limita, da oddaj ti odgovorijo. Se pravi, če bo ministrstvo tehtalo, ali zakonito, ali nezakonito, kakšno pravno veljavo ima ta odločba za vas? Ministrstvo ne more tehtati zaradi tega, ker prvič, ni lekarniška zbornica, niti ministrstvo tisto, ki razlaga morda ne dorečeno zakonodajo. Zakonodajo in intencijo zakona in posameznega člena lahko da tisti, ki ga je sprejel. To je v tem primeru državni zbor. To, da se eni zdi, da javni zavod, ker če natančno preberete in žal smo pravzaprav v medijih imeli samo, smo brali kar naprej samo neko gotovo dejstvo, to je bilo gotovo dejstvo ministrstva oziroma lekarniške zbornice. Zakon o lekarniški dejavnosti zelo jasno piše v členu 9, mislim, da je 9-ka, piše, lekarniško dejavnost opravlja koncesionar ali javni zavod, ki ga v ta namen ustanovi občina ali skupina občin. V drugem členu nikjer ne piše, na tem območju, ki ga opravlja lekarniška dejavnost, javni zavod ta in ta, drugi javni zavod tega ne more delati. Nikjer ne piše. Ni tudi nič protizakonito. Ni tudi ustavno sporno, kajti če lahko poleg javnega zbora, javnega zavoda dela nekje, nek koncesionar, ne pa drugi javni zavod, ki ga je občina, ta isto občina, poklicala, povabila in prosila, da organizira lekarniško dejavnost, ki je tukaj karkoli spornega. To, da pa, kot vi rečete, kaj bo ta odločba pomenila. Ta odločba, na to odločbo so vsi dali mi pritožbo, mi še zmerno strajamo in bomo dejansko zaščitili svoje interese v vseh legalnih poteh. Za nas je ta odločba popolnoma diskriminatorna, popolnoma, če hočete, nora,
Ampak iskali so v tem kontekstu samo eno zadevo, tisto, kar lahko tržni inšpektorat v tem primeru dela. Tržni inšpektorat na lekarniški dejavnosti ima samo to možnost, če mi izdajemo letak, pa damo kakšno napačno ceno noter, pa kakšen dodatčen popust damo, to je stvar tržnega inšpektorata. To, da odpiramo, to ni stvar tržnega inšpektorata. To so prvič, po moje, šli čez svoje pristojnosti. Drugo so po moje se postavili na skladišče in na področje, ki ni njihovo in iztrčali tam, kjer bi po moje ceni ne bi bilo treba. Je pa seveda jasno, da za celotnim postopkom bodo letele tako ali drugače odškodnine in dejansko mi zadevo pripravljamo, ker bi želeli biti pripravljeni, da nas ne bo kakšen lovil, se bo pa ta proces, mislim, bo dvignil kar par kil prahu okoli teh uradniških štosov, ki se jih grejo. Kajti rezultat tega je, da nihče ne odreagira v 70 dneh, je to čisto po, bom rekel, slovenskem sistemu, ne, če nič ne naredim, torej ne naredim tudi napake. In nič se ni uredilo. Nisem rekel. Rekel sem, da se pripravljamo in da bomo izkoristili še enkrat, da bomo izkoristili vse pravne in legalne zadeve. Med drugim je to tudi odškodovinska odgovornost. Pa ne, preto bi špekulirati, odškodovinska odgovornost je treba dati proti tistim, ki to delajo. Ne, jaz govorim osebam. A veste, ker to je tudi malo, že malo too much, ne, da se posameznike lahko na nek način izigravajo s posameznimi odločbami takimi ali drugačnimi, za katerim stoji pa močna država. Poglejte, če zdaj pride do enega odškodninske tožbe, pa da recimo na sodišču ne, je priznano v lekarni Ljubljani 5 milijonov odškodnine, karikirano govorim, ne, kaj pa ta uradnik se boji? Nič, se bo državni proračun, mi bomo pokrili to zadevno. Zato je potrebno enkrat začeti uveljavljati tudi osebno odgovornost uradnikov. Mislim, da jih je 24 jih je v Ljubljani, 20 jih je od zunaj. Približen promet je pa teh 20, ki bi pomenilo, da jih je recimo svojih 45, če ne hiter procentovano zračunamo, 45% izven Ljubljane, 40 dobrih, ne, je pa promet bistveno nižji. Ne. Mislim, da je promet teh, če bi gledal na zelje, ste me dobali čist na krivo, ampak mislim, da ni več kot tam nek 35%, če je, zaradi tega, ker so pravzaprav razen treh ali štirih, če rečemo, da so to večje enote, ne vem, rečemo Logatec ali Vrhenka, morda Grosuplje, ne, so to bolj ali manj lekarne, ki so manjšega obsega, delajo je sicer tam na pozitivni nuli ali pa z malenkostnim presežkom nad odhodki, niso pa to neke ogromne dobičkonosne enote. Vendar, še enkrat, v tem kreiranju tudi razvoja izven na te manjše enote in na te manjše kraje je naša zaveza prva, tisto, kar imamo v svoji filozofiji, na nek način tudi v svojem ustanoviteljskem aktu, core business in prvo načelo absolutno je javno dobro, se pravi zagotoviti ljudem zdravila. Šele v drugem podrednem je tudi to, a ne, da se poleg teh dejavnosti izvaja še tudi tržna dejavnost, ki na nek način ne služi nič drugemu kot to, da se prvotna in osnovna dejavnost izboljša in širi. Ne? Ni, to vam tudi hočem povedati, ker se včas piše take nonsense, a ne, da je ključna zadeva v lekarne Ljubljana, ne vem, prodaja lastne blagovne znamke, ne vem, krem in tako dalje. To ni preprosto res. Celotna zadeva izven javnega dobrega predstavlja pri nas v tem primeru tam dobrih 20%, 22%, 23%. Se pravi, da je slabih 80% javnega dela in ta odstotek bomo absolutno vedno tudi držali, ker zato je bila lekarna Ljubljana kot javni zavod tudi ustanovljena. In to nam je prvi in neodtuljivi, če hočete, primarni kor odločitev. Če bo
odločba ministrstva za zdravje, če bo pozitivna za vas, kam se mislite širiti, rekli ste pač odločne kraje, koliko novih enot nameravate postaviti v tem letu in kje? To imate verjetno že začrtano, ne? Jaz ne bi želel posameznih županov, s katerim smo že podpisali pogodbe, izpostaviti, preden se ne dogovorimo z ministrstvom za zdravje, oziroma preden ne dobimo kakršenkoli papir iz ministrstva za zdravje. Je pa naša želja in imamo tudi določene pogodbe ali celo pisma o namerah, že podpisane in tudi pogodbe imamo že podpisane za upravljanje lekarniške dejavnosti v tem trenutku z 1, 2, 3, 4, 5, 6 župani. No, če so pogodbe podpisane, ne vem, zakaj bi bila to skrivnost. Ni skrivnost, je pa želja županov in mene, da o tem ne razpravljamo dokler ne bo zadeva čista. Tudi ne. Aj teh 6 občin se ustanavljajo lekarne, po tem ključu se pravi, da tam že deluje nek javni zavod. Ja in ne. To zadeva bo čista, pa mislite, da se razreši tudi ta problema prav postoji. Da. No, lahko samo to povem, ker ni nobene tajnosti. Imamo recimo pismo v nameri podpisano za Grosuplo in zdaj le vlagamo za gradbeno dovoljenje za novo lekarno. Vendar imamo tam že novo lekarno, je samo razširitev dejavnosti. A ne? Imamo podpisano pismo o nameri, to kar lahko povem in kar je potrjeno tudi bilo tudi na svetu zavoda z občino Log Dragomer. Druge pogodbe pa moram reči, dokler jih ne verificiramo preko sveta zavoda, ne bi želel to vendati. Imamo pa podpisane z odložnim pogojem, da velja takrat, ko bo potrjeno se strani sveta zavoda, ker mi moramo investicije potrjevati na svetu zavoda, ker je pač tak ustanoviteljski akt. A ne? Po drugi strani pa občinari, župani morajo pa to zadevo tudi potrjevati preko občinskega sveta. In glede na situacijo, kot je spostojno, ni neke velike želje, da bi to kakšne svečane podpise delali, pa kaj slikati po cajtem godajal, ker se bojuje, kaj bo naslednji dan. Kakšne so pa načrtovane investicije vaše v letošnjem letu? Investicijskega načrta za leto 2014 je obsegel 8, ne? 7 milijonov. Bodo pa nesporno odprte, ko ste me vprašali, nesporno brez problema bo letos odprto, bodo odprte 3 nove lekarne. Zato ena bo v Grosuplje. Ja, ena bo v Ljubljani. Ostale boste pa povabljeni na otvoritev. Tudi, ja. Če lahko samo to, Aljaž Pengo, Radio Kaos, te nove naložbe, oziroma investicije, vem to, če ali bojo ali ne, gre pretežno za širitev obstoječih poslovalnic ali za novogradne, tako kot v Škofljici? Razširitev ne, gre za popolnoma nove. Ni pa rečeno, da gre za gradno, ker so obstoječi poslovni prostori, ki jih lahko samo adaptiraš, ne? Bo šla pa nekje za nakup tudi prostorov, ne? Bedeš ti obonča TV Slovenija, kam ste, za kaj ste namenili dobiček, jel, grosista iz preteklih let, glede na to, da pravite, da predvsem so prvo bolniki, pa zdaj, ki se bo pripravljala nova zakonodaja, je veliko možnosti, vse tako govorijo koalicijske, tudi koalicijske stranke, da bi prepovedali to neopično povezovanje, skratka lekarna, LL Grosist, ker tako, ker da so take povezave škodljive, da so gotovi tudi v Evropi. Prosim, ne odgovorite mi kje, ampak mi povejte, kaj o tem mislite, pa kam ste namenili vodiče. Na kamer, kaj še nismo niti ugotavljali? Ne, pretekla leta, vse. Nerazporejanje.
u skladu za računovodskimi standardima je nerasporedeno. In kaj nameravate s tem? Bova stvar ustanovitelja, ne mene. Jaz bom lahko samo predlagal. Ustanovitelj Lekarne Ljubljana, ki posredno pomeni to hčerinska družba, bo podločil. In kaj boste predlagali? Bi bomo predlagali, da gre za širitev dejavnosti. In tudi po ustanoviteljskem aktu Lekarne Ljubljana piše zelo natančno tam, v nekem členu, da v kolikor javni zavod ima investicijske potrebe in investicijske projekte, potem se vsi presežki iz dejavnosti usmerjajo v te projekte. In samo v primeru, če nimaš investicij, ne bi te presežke šle ustanovitelju. Lejte, to pa jaz mislim takole, ne, da tukaj je zadeva v bistvu dva pravna vprašanja se pojavljata. Prvo pravno vprašanje, oziroma, jaz bom rekel moralno ali pa etično vprašanje je to, ne, da torej, če se na drogerijah ustvarja nek dobiček in neka vrednost, ne, je zelo žalostno, ne, da ta presežek lahko delajo privatne firme, javni zavodi pa ne. To je prvo je za mene svetoskunsko vprašanje, ne, da tako rekel, to je svetoskunstvo ali pa incest, ne. Drugo zadevo je taka, ne, če bi že hoteli liberalizirati zadevo, ne, potem bi morali liberalizirati v tem smislu, da je vsakemu subjektu, ne si bo to privatnik, koncesionar, ne si bo to javni zavod, dokler je tak javni zavod še, a ne, moralo biti jasno in nedvomno svobodno, kako se bo oskrboval. Ali se oskrbuje direktno od proizvajalcev, V tem primeru težko verjamem, da se bodo proizvajalci sploh hoteli pogovarjati z malimi lekarnami, ali se bo pa oskrboval preko enega, drugega, ali tretjega ali četrtega grosista. Mi v Sloveniji zdaj le po zadnjih podatkih, mislim, da je okrog 70 veledrogerij, takih tudi ustanovljenih za 7,5 €. In vprašanje in problem je samo Lekarne Ljubljana in njenega grosista. Zopet vam povem, da je to svetoskunsko vprašanje za mene. In če bi že želel liberalizirati trg, ali če bi hotel dodati novo vrednost, dodano vrednost pri tem, kar me vi sprašujete, potem bi moral zakonodajalec liberalizirati in dati tistemu, ki kupuje in plača, prosto roko, kako se oskrbuje. Kako komentirate potem, mislim, da je Kemofarmacija pred letom pa pol vložila ali pred dobrim letom vložila na ustavno sodišče presojo in želijo tudi veledrogerije in lekarne, tako kot recimo ima lekarna svojega grosista. Zadeva ni popolnoma identična, kaj enkrat je že gor dol in enkrat dol gor. Ne? Zdaj, če že želimo o tem, da govorimo o tem, da bi se morali liberalizirati, potem tudi verjamem, da tudi za njih velja to. Če imajo ustrezne pogoje. Jaz mislim, da je bolj pomembno in da bi se moralo državno uradništvo bolj ukvarjati s tem, kakšne pogoje spostaviti, da bodo ljudje kot uporabniki najbolj zaščiteni, kakšne pogoje mora vsak, ki želi to dejavnost imeti, izpolnjevati, da bodo nevarnosti za zdrave čim manjše in učinek za zdrave ljudi najboljši, ne, ne pa o tem, kako je to organizirano in kako teče oskrbna pot. In mislim, da je to problem. Recimo, pogledajte, do danes, kot sem rekel, 400 metrov mora biti linije med prvo in drugo lekarno. Ne? To je po moje, ne vem, kakšen anahronizem je, zakaj. Zakaj? Ne bo lekarna zamenjala vsako drugo bajta. In to, kar govorijo zdaj, to, kar ste mi sprašvali, ne, o grosisto ali pa o kemofarmaciji. Zdaj, ali se ljudje norca delajo, ali se dela norca z nas, ne? Kaj ti? Predpisana vrednost in cena zdravil nam da država. In zdaj, če mene sprašujete, ne, ali je imati lekarniško neko zdravilo od grosista, kemofarmacije ali pa salosa, je popolnoma irrelevantno, ker sta od vseh treh mora biti cena popolnoma enaka. In že tukaj vidite noro ureditev, da tudi pri zdravilih za preprodajo uveljavljajo razpisne pogoje in razpise. Na katere se pa proizvajalec za primeru lekarne sploh prijaviti ne sme. Ampak se zopet lahko prijavljajo grosist, pa ostalih 70 drogeristov, ki pa morajo ponuditi Lekarne Ljubljana isto ceno. Na drugi strani se pa z vrednostjo lekarne še točke tudi predpisan zaslužek lekarne. Torej tudi izhodno ceno. In to, kar danes včasih vidite, ne,
Razlike v ceni v lekarni so samo, v lekarnah so lahko samo na nezdravilih. Tam pa eden maržira 10, en pa 15, en pa 3, en pa nič. Pri zdravilih pa sploh marže ni, ker ti predpiše za lekarniško točko vrednost izdaje zdravila. In to, kar včas piše, tudi neuko, da je recimo aspirin v, ne, recimo aspirin v Hrvatiji, ne, za 100%, 50%, 30% ceneško v Sloveniji. Ko da bi ceno aspirina mi določali, cena aspirina naprej določena. Ampak posamezni proizvajalci se to posodela, se to so tudi avtomobili pri nas ceneško, recimo v neki drugi državi, ne, zaradi takih ali drugačnih razlogov, ne, vhoda v novo območje, v novo državo, v nov predel, ali borba za drugim vrstnim zdravilom oblikujejo svoje cene. In v tem primeru aspirin je vhod v, če bi mi lahko, pa ne moremo, bi mi aspirin v Hrvatiji lovili. Zašli, kaj je kup, to ga tle prodajali. Zakaj? Zato, ker zdaj tu carine nije. Zdaj ga lahko na kamiona ložiš, pa pripelja sem. In nam bi se celo splačali z malo prodaje, z lekarne pripeljati, pa sem da donašal lekarno. Tega ne smemo, ker je treba delati preko drogerije. Zadeva je, bom rekel, na prvi pogled nora, ampak dejansko je nora. Proizvajalci vemo, da so različne cene, ne, teh izdelkov. Tudi v Sloveniji se zgodi, da imate dve bolnice za isto zdravilo, popolnoma različno ceno, pa včasih je tudi 50% različno. Tudi to je za nek način svobodna trgovina. To je Šliko, ki je komentiral, ki izhajaš iz tega voha. Jaz tle lahko komentiram samo to, da ja, v kakšni bolnici se cene pojavlja, ampak to je spet politika proizvajalca in pa veledrogerista, ne pa lekarne. Kolikšen delež prebivalstva nameravate pokrivati z lekarne Ljubljana? Bilo, to je težko vprašanje, glede na to, da demografska struktura oblikuje potrebe. Ne? Imaš največje potrebe tam do prvih dveh let, ne? In potem velike potrebe po 60. letu. Ne? Zdaj, če imaš lekarno na Taboru, je bistveno večja potrošnja, ker imaš tri domove za ostarele tukaj, ne? Kot če ga imaš recimo tamle v Šudenskem domu, ker razen kišnih hola, gumel, ki tazga proti, pa recimo kišne zadeve za pokrokani noči ali pa kišen dober, bom rekel, naboj za izpite ne uporabljaš. Ne? Zdaj, ocena je, veste, zelo različna, kakšen tržen delež lekarne Ljubljana je, ne? Mislim, da je tam zadnje podatke, smo gledali tam lekarniški delež lekarne Ljubljana, če gledamo slovenski prostor, približno tam dobrih 22%. Nekateri govorijo, da je to več, ampak jaz ta odstotek jemljem, najlažji najdemo ne za kakšnimi hudimi analizami, ampak veste kaj, ko pride recimo en resen partner k nam na pogajanje in rečemo, kakšen je delež prodaje v lekarno Ljubljana oziroma lekarno Grosist napram ostalem in to ti je recimo merodajno merilo, kakšen je to je približno tudi tvoj tržni delež. Naša želja je sigurno in v programu, ki smo ga napisali takrat je, da se povečuje naš delež na trgu. Daleč je od tega, da bi bili kakoršnikoli dominantni ali kakorkoli drugače moteni, a ne? V smislu nekih monopolov, kaj podobnega, nekaj ti, če bi v tem javnem zavodu govorili o monopolu, potem je največji monopolist klinični center, bi človek rekel, bi treba tudi tega razbiti, pa v Borovnico dati eno kliniko, ne, v zgornji duplek drugo in tako naprej. Ne. To je zdaj malo težko čist direktno merit pri javnih zavodih to zadevšno. Naša želja je seveda povečati tržni delež. Ne. In naša želja je tudi povečati število enot. Močno lobirali, da je amandma v državu upadal, ki je bil tri zaprli grosista. Ne. Kaj ti veste kaj, dve zadeve ste, ne, da mi boste verjeli, ker vidim, da mi ne verjamete, no, po očih. Prvič. Niti nimamo naslova, kamor bi lahko lobirali. Ne? Poštarci so zmeraj dostopni za na svete. Kakor kateri? Ampak je možnost.
Ali ste, ali kdorkoli iz Lekarne Ljubljana ali po vašem naročilu obiskali katerekoli ali ta skupino s katerimkoli poslancem v zvezi z zakonom o zdravju? Ne. Na temo vertikalne integracije? Nihče. Bi pa radi, pa žal nismo uspeli. Me ne vem, niso nas prijeli, jaz ne vem zakaj. Jaz sem na mini... Ne, ne, še enkrat, jaz sem hotel to urediti preko ministrstva za zdravje. Jaz sem želel sodelovati pri pripravi dopolnitev zakona z ministrstva za zdravje. Kajti to je moja bolečina. Je to, če me sprašujete ravno v tem, ne, da največji lekarniški zavod, ne, nima nikakršne možnosti, nikakršne želje se strani drugih, da bi bil povabljen k kreiranju, dopolnjevanju, izboljšovanju zakonodaje. In največji unikum, ne, je, da po tem tržnem deležu, po tem, bom rekel, znanju, ki ga imamo pri 180 diplomiranih farmacevtih, ne, in ki obvladujemo praktično kompleten, kot je rekla gospa, kompleten logistični proces, oskrbni proces, da ni bilo do zdaj, pa to lahko kolegice povejo, ne, nikakršne želje, niti nikakršnega povabila k tem, da bi sodelovali in pomagali za svojimi izkušnjami, ne lobirali, pomagali za svojimi izkušnjami pri kreiranju in izboljšovanju zakonodaje. Žal ne, nismo zaželeni. Mislite, da bi kdo verjel, da ne lobirate, recimo, če bi vaši sodelovali pri kreiranju tega zakona, bi na koncu verjetno vsi rekli, da ste ga napisali po svoji meri? Jaz smo v odgovoru z drugo anekdoto. Ne? Mi smo največji plačniki lekarniške zbornice. To je tudi nek unikum, ki se vleče za to, da javni zavod Lekarne Ljubljana plačuje lekarniški zbornici. Plačujemo približno slabih 100 000 evrov na letni ravni članarin, pri čemer govorimo, da je zbornica cehovska organizacija farmacevtov, ne pa zavodov, a ne? In to pomeni isto, kot bi klinični center zdaj plačoval Kalanovi, tamle, a zdaj z drug, zdaj Možina, ne, v zdravniško zbornico. Ne? Mi to plačujemo. In ta ista zbornica, ne, ta ista zbornica, dela izrazito proti nam, presoja celo, ali da delujemo zakonito ali ne, se postavlja vprašanje arbitra in v zakonodajalca. Ta ista zbornica, ko mi rečete, a ki še ne verjame, ne, mi lahko verjamete, smo največji plačniki, pa največ gnoja pride iz njihove strani. Zdaj je to logično, je to normalno, jaz ne vem. Jaz mislim, da ne. Ja, sam klinični center za to, da jih pluje, ne plačuje, a ne? Mi pa še to plačujemo za to, da nas jebejo. Oprostite zdravo, ovdje rekord. Ko pa če, ne? Skratka, vas tudi ne bi zmotilo, če klinični center še enega veledobili sta ustanovi? Jaz tudi imam te možnosti, zdaj kaj me moti. Jaz, če bi mene zdaj prašal, bi apsolutno bil takoj, da ukinemo Salos, skemo, farmacijamo vseh ostalih 70, ne? Pa smo sami, ne? Tukaj so mene sprašovali novinari, kaj, kako komentiram, ko so se lekarniška zbornica, ne, ki pa je zatajila, da sploh ni urgirala pri svojih članih, da so za eno uro zaprli lekarno v protest našega delovanja v Postojni, ne, je bil moj komentar, kako komentiram, da je bilo zelo fajn in priporočam, da za cel teden zaperajo. Ne, jaz bom že odstelen z hitro pošlo dogovoru, bomo vozili te recepte pa zdravila po cel Sloveniji, obljubljamo v 2 urah, da bo vsako zdravilo dobo. Ne? To je bil naša želja. Samo pa so pa rekli, da nisem resen. Ne? Še kakšno vprašanje? Redo. Potem hvala enkrat, še enkrat za udeležbo. Pa vas vabimo še na majhen prigrizek pa na kavico, tukaj pred dvorano.